Dobro jutro. Iz betonske džungle se selimo v okrasno stanovansko džunglo. Gost oddaje Liki je Jan Robin, 32-letni kemik in ljubiteljski botanik, navdušenec nad sobnimi rastlinami. Moja misija je, vedno pravim, ozelenevanje slovenskih in pa tudi širše domov. Jan Robin je na radio prišel s službenega sestanka v Ljubljani. Urejen od glave do pet, obut v izbrane čevlje z moderno torbo podobno aktovki. Pravi, da sledi minimalističnemu načinu življenja, a se težko upre kopičenju lončnic. Sem zelo podvržen minimalizmu, nimam rad, da je natlačeno veliko, da imam rad lepe linije, ampak malo. Po drugi strani pa kot ljubiteljski botanik zbiralec, si pa podvržen zbiranju in tu se mogoče včasih tepeta ta dva možička znotraj mene, ampak ja, nekako skušam uravnotežiti, da potem je mogoče res dnevna tista, ki je bolj podobna džungli, medtem ko spalnica in ostali prostori pa bolj minimalistično opremljeni. Koliko je teh rastlin in katere so? Niti ene ni cvetoče, ne? Ne, ni. Jaz sem prepričanja, da zelene rastline so lepe skozi vso obdobje, skozi vso leto, medtem ko pri cvetočih gre za to, da je fascinantna v tistem obdobju. Štejem jih ne, no, ampak zbirka je tam nekje med 70 in 80, potem je treba upoštevati še tu pisarno. Odkar sem jaz zaposlen pri nas, mislim, da jih je več 20 na novo. Še lepa zbirka je pa doma pri nas na Koroškem. Ker pač lega hiše pri nas dopušča, da določene rastline tam bolje uspevajo kot v mojem stanovanju. Po končani gimnaziji ravno na Koroškem se je vpisal na študij kemije, vmes pa kot študent delal na televiziji Slovenija. Nekaj let kot vremenar oddaje Dobro jutro, potem še kot del prve peterice ustvarjalcev oddaje Infodrom. V prostem času je skrbel za rastline v loncih. Že v študentskem domu je imel aloje vero in vijolice. Sobna rastlina je kos narave v stanovanju, pravi Jan Robin. Za botaniko, še prej pa za vrtnarjenje, ga je navdušila pokojna babica. Ona mi je vlila to ljubezen do same narave, do dela zunaj. Bila je kmečkega, agrarnega porekla in nje je delo na travniku v gredi pomenilo največjo možnost sprostitev. Kar sem bil vedno hvaležen, danes pa še bolje to, da nikoli ni zavirala nekih mojih želja. Tudi pri domačih živali, ki moram reči, da sem jih imel v svojem otroštvu preveč. Imel sem od zelene rege, pa potem goske, pa race, pa prašiča sem vozil na povodcu. Ampak ona je pri tem vedno videla neko strast, neko željo, ki jo je nadobudnemu otroku, ki ima neke interese, potrebno izpolniti. In jaz sem vesel, ja, za to njeno doto. A vendar njegove rastline, za razliko od vrtnin, nič ne obrodijo. Pravi, da to sploh ni pomembno. Poleg očitnega, da nas oskrbujejo s kisikom, njemu dajejo dobro energijo. Na prvo žogo ima dejansko človek občutek, da gre za zeleno navlako, ki je ni konca. Ampak po drugi strani pa moram reči, da name osebno vplivajo tako pozitivno, da ne znam opisati te hude relaksacije, ki jo doživim znotraj mojega stanovanja, ko se po napornem dnevu vrnem domov, se usedem na zofo in se zastrmim v zeleno oazo. Ekstremno pomirjanje, enostavno res dobro počutje. Tudi poleti, ko sem imel dopust, sem se enkrat tedensko odpravil domov na Koroško, ker me je zanimalo, kako se zeno pilejo. Stvari odvijajo in ja, jaz dejansko sem se zaradi rastline odpelil skoraj 100 km, da sem preveril, kakšno je stanje. In ko sem jo videl, ko sem jo na terasi potem ure in ure gledal in bulil v njo, jaz verjamem, da marsikdo tega ne vidi, ampak vidijo pa v drugih stvarih. In jaz to vedno pravim, da karkoli počnete, počnite to strastjo in pustite, da te neke stvari pridejo in se izrazijo znotraj vas, da se ne omejujemo z nekimi stvarmi. Jaz vem, moja kolegica je huda planinarka in ko ona zagleda goro, čuti verjetno vse to, kar jaz čutim ob eni zelo lepi lončnici. Glede na to, da sva v sobi, kjer ni niti ene same rastline, verjetno niste preveč sproščeni, ne? No, mislim, tako hudo ni, ampak ja, sem zaznal takoj na začetku, ampak teh prostorov je pri nas zelo malo. Sem vesel, da ne poznam niti enega doma, kjer ne bi bilo vsaj ene sobne rastline. Sam je izreden ljubitelj pileje, nežne rastline z okroglimi listi.
Fotografije svoje pileje, visoke en meter, deli tudi na družabnih omrežjih pod imenom Botanist by Heart, v prevodu Botanik po srcu. Jan Rubin pravi, da so tudi mediji in spletne platforme popularizirale sobne rastline, zlasti med mladimi. Torej, zelo popularen je ta socialistični trojček, kot jaz v šali rečem, torej taščin jezik, monstera in pa fikus. To so rastline, ki so uspevale na hodnikih zdravstvenih domov, osnovnih šol, nihče se jih ni vzel v obzir, ampak enkrat na teden jih verjetno zalijejo in to je to in imajo veliko svetlobe in se bohotijo vsej svoji lepoti. In ja, jaz vidim, da mladi morajo imeti te rastline doma in to je definitivno pozitivno. Ja, se mi zdi, da je bila hrana zdaj dolga leta zelo popularna. Ogromno oddaj, ogromno revij, ogromno okoli tega. Zdaj pa mislim, da za to vodilno vlogo prevzemajo rastline in to so sobe. Kemik občasno eksperimentira z gnojili in jih odmerja po občutku. Uspeh ni zagotovljen, dodal smehu, a se iz napak uči. Ko mu omenim hotel za rastline in zavetišče za zavržene, se zresni. Seveda, zanje je treba poskrbeti. Pred stanovanjem imam kar nekaj rastlin, ki so kolegi, kolegice, znanci nekako zgubili upanje in jih dajo v rehabilitacijo. Ljubiteljski botanik Jan Rubin je svojim ozelenjevanjem okužil sokrajane Mariborčane, sledilce na Instagramu, prijatelje in sodelavce. Zaposlen je v podjetju, ki goji podobne vrednote. Strateški skrbnik ključnih strank vsako leto na delovnem mestu organizira izmenjevalnico lončnic, ki pravi: "Moja rožca naj pri tebi raste." Živali so dobrodošle na naših delovnih mestih, otroci, družinam prijazno, LGBT prijazno in pa ne nazadnje, torej to je podjetje, mislim, da je edino v Sloveniji, kjer imamo zaposleni neomejen plačan dopust. Koliko si vzamete tega dopusta? Ja, načeloma mlajši si vzamemo kakšen dan, do 10 več, kot bi ga nam po nekem normativu pripadalo. Gre predvsem za to, koliko vsak rabi in imamo tudi v službi dodeljene dvojice, kar pomeni, da sta dva v timu in ko ti ta kolega odobri dopust, imaš načeloma potem tisti dopust odobreno, seveda delo mora biti opravljeno in vsi se zavedamo, če 3 mesece ne bomo v službi, pomeni, da te podjetje tudi ne potrebuje več. Ampak zaradi rastlin, sobnih rastlin, ne rabite dopusta, ne? Še ga verjetno nikoli niste vzeli. Ne, zaradi psa, torej mojega pjafa sem ga že vzel, zaradi rastlin pa moram reči, da res ne. Ja. Čas za rastline mi vzame bistveno manj, kot si ljudje predstavljajo. Niti ne štejem, ker jaz moram reči, da stvari delam blazno spontano, kar pomeni, da niti nimam nekega hudega urnika glede zalivanja in teh, ampak opazujem. In po dolgem dnevu, k enemu takih sem prispevala tudi sama z intervjujem, se najraje zlekne v naslanjač in opazuje svoje lončnice. Ljubiteljski botanik Jan Rubin tako raste in se rehabilitira. Če bi radi slišali še kako cvetočo pripoved ali to slišali ponovno, vabljeni, da se naročite na podcast Liki.